predvideno je, da bomo imeli prav tukaj na Krpačevem trgu tudi delavnico za najmlajše, ker bojo na tematiko Tomos barvali, risali. In fantje iz Baril Ridersa, to se pravi naši drag racerji in prijatelji, so pa pripravili še posebno presenečenje za najmlajše, to bo en mičken poligon, kjer so pripravili en majhen Tomosov motor, kjer ga bojo lahko izprobali tudi najmlajši, ki gre 10 na uro. Tako da tudi za njih je poskrbljeno.